Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 13. epizodo podcasta Goreči grm. V njej gostim Katjo Ban, poklicno vzgojiteljico, zasebno pa ženo in kljub starosti šele 32 let tudi mamo 5 otrok. Kot boste slišali, so Katjo njeni goreči grmi vodili v materinstvo, vendar pa je bila njena 5. nosečnost za njo že sama po sebi izziv. Ko pa je na ginekološkem pregledu izvedela, da ima njena Katarina trisomijo 18, se je celotno življenje postavilo na glavo. Močna čustva, spraševanje o prihodnosti otrok, sebe, družine, predvsem pa misel, tega ne bom zmogla. Si predstavljate, kako je živeti z otrokom, ki lahko vsak trenutek odide? In si predstavljate, kako te spremeni, ko takšnega otroka zares notranje sprejmeš kot goreči grm, kako drugačen oziroma drugačna postaneš? Pandemija v zadnjem letu nas je vse postavila v zelo negotove položaje. Na nek način se vse trese. Zato me je Katjina šola, kako upravljati z negotovostmi, veliko naučila. Za konec naj povem še, da goreči grm dobiva tudi nove podobe. Nismo še daleč, a v pogovorih z vami ugotavljam, s čim se soočate in kako vas lahko pri tem podprem. Bi povedali svoje mnenje? Se beremo na matej@socialna-akademija.si. Pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Katja. Živjo, Matej. Tri besede, ki me spominjajo na te, so otroci, mladost pa fotoaparat. Otroci zato, ker si in profesionalno in družinsko skos obdana z njimi, kot vzgojiteljca, kot mama. Mladost zato, ker sem te vedno občudoval, že ko sem te prvič videl, si bila po mojem celo še najstnica, pa si bila že tik pred poroko skoraj. Fotoaparat pa zato, ker ga tudi velikrat nosiš in ker predstavlja to, da si stvari ogleduješ, da jih spremljaš skozi različne oči, da imaš rada lepoto. Ampak daj ti povej, kdo si, predvsem katere so tvoje vloge? Jaz sem mati 5 otrok in žena. In ja, res sem postala mama precej mlada. V bistvu sem bila še sama otrok, ko sem dobila prvo hči. Potem so sledili fanti in 5 je spet punca. Koliko si bila stara? Stara sem bila 21 let. Drugače, jaz bi temu tvojemu opisu bi dodala še glasba. No? Ko sem to razmišljala, meni je res glasba me je tudi veliko spremljala pri tem. Z kakšni zbori so mi veliko dali in tako. Se pravi, zvok je tudi tvoja stvar, ne samo slika. Ja, zvok mi tudi zelo rada poslušam in me navdaja z enimi posebnimi občutki, ko poslušam dobro glasbo. In tudi rada imaš podcaste, ne? To me pa spremlja. Jaz marsikera posoda ne bi bila pospravljena brez vseh teh podcastov. Tukaj pa moram za poslušalce povedati eno anekdoto. Katja je prišla fotografirati naše stanovanje, preden smo ga prodali, ker smo bili sosedje dolga leta tam na Glinškovi ploščadi. Sva se pogovarjala, jaz sem takrat imel idejo, da bi vlogal. In potem sem rekel, kaj misliš, bi bil jaz dober za vloge? In Katja me tako premeri, tisti, ki me tudi vizualno poznate, veste, ne? Me tako premeri pa prav, mogoče bolj za podcaste. Tako da, Katja je bila moj, v bistvu goreči grm, da se je ta podcast sploh začel, lahko reče. In počaščena sem, da je tako, ker zdaj te tudi jaz rada poslušam. In potem, katere vloge poleg mame in žene so še? Na neki točki sem srečala Montessori pedagogiko. Pač ja, biti Montessori pedagoginja sem se prvič videla zares delati v vrtcu, kot Montessori pedagoginja. Prej mi je bilo to kar malo tako, nisem se čist videla v tem. No. Čeprav si to študirala? Čeprav sem to študirala, ampak mi je cel ta sistem, skozi me je nekaj, tako sem si rekla, jo, jem jaz res to mogla delati celo življenje. Potem, ko sem pa srečala Montessori pedagogiko, mi je pa res, me je tako kar malo žgalo od znotri, da to je pa tukaj drugačen in nov pristop in mi je res velik dal. Na delovnem področju in kot mami mi je zelo velik dal. Mogoče je še ena od mojih vlog to, da sem božji otrok. No. Pač to, da sta mi starša dala vero, ko sem jo potem tudi sama v bistvu odkrila in razvila, oziroma jo še razvijem, me je tudi zelo globok zaznamovalno. Ne bi bila jaz ista brez tega. Vem, da si se zelo mlada poročila, tudi osebno vero si dobivala na en svoj način najbrž. Kako bi opisala to pot do tukaj, kjer si zdaj?
Ja, ena od stvari, ki me je zelo zaznamovala, je, da sem pač odraščala v ljubeči družini in je bilo tudi moje najstniško obdobje, je bilo zelo tako mirno, brez kakšnih tragedij ali pa tako. Pa taka prva prelomnica so bile duhovne vaje v Asiziju, tam sem v bistvu stopila na to pot osebne vere, se mi zdi, da do takrat sem sledila stvarim ali pa se jim celo malo upirala. Glasba je bila zelo pomemben vidik, da sem ostajala pri tem. Prej glasba me je res prevzemala, no, in sem ta božji dotik doživljala na drugačen način, ko sem pela, pol sem tudi malo kitaro v roke vzela, pa tako. Tam si bila tako tudi malo nadaktivna ali si bila čist članica? Ne, v bistvu sem igrala kitaro, no, in sem spremljala pevski zbor. To mi je bilo tako veliko veselje. Tudi na teh duhovnih vajah sem prvič vzela v roke kitaro. Oziroma ne prvič, tako prvič sem jo za veselje vzela, da sem začela akorde igrati, da sem si želela doma prepevati pesmi in v bistvu sem iz teh duhovnih vaj domov prišla podžgana, da sem pol še 2 meseca ali pa 3 mesece sem cele dneve sem nažigala kitaro. In sem se nekako tako dobro naučila, da sem pa lahko spremljala tist naš domač cerkveni zbor. No. Pol kasnej mi je dal prč pri MPP-ju, sem opela, ampak tam je bilo pa tudi ta socialni element. Mi je bilo tako lepo s temi ljudmi preživela čas in vse, kar smo skupaj doživeli, te sredine maše, čeprav je šlo veliko ur v to, ampak meni ni bilo nikoli škoda ali pa vedno sem šla ta zadnja domov, no, res mi je bilo fajn. Iz teh duhovnih vaj sem našla tudi velike ene družbe. No. V mojem kraju ni bilo veliko ljudi, ki so podobno razmišljali, kaj jaz ali pa se niti jaz nisem vedela točno, kako jaz razmišljam, se sem se še iskala, ampak nisem se imela s kom pogovarjati o tem, da bi moje ideje ali pa vprašanje, da bi z nekom o tem razmišljala. Kakšno je bilo to okolje takrat, med vode? Tako raztreščeno ali kaj je fora? Mislim, čisto v redu, nič tazga, ampak v bistvu so, ne vem, 3 ali pa, ne vem, a ne se bilo vse skupaj 5, ko smo hodili k maši, pol jih je hodili v Soro, pol v Presko, ker med vode nisem imela svoje cerkve. Nisem imela veliko sogovornikov v tem smislu. No. Pol nas je malo povezala mladinska skupina v Preski. No. Zakaj si pa sploh imela potrebo imeti sogovornike iz tega duhovnega področja? Dobro vprašanje. Mene so res take teme so me izzivale. Jaz sem rada debatirala tudi z, ne vem, z župnikom takrat. Mi je bilo, sem ga izzivala, no? Tako nisem bila pasivna in poslušala nekje v ozadju. No? Sem rada imela dobre debate, to mi je bilo vedno všeč. In to sem recimo na kakšnih duhovnih vajah sem tako, wow, tam je bilo pa res veliko sogovornikov, v Salezijancih je bilo polno tam, kapucinih je bilo polno tam na voljo, da sem lahko z njimi res šla v globino, pač kukor sem v srednji šoli imela te globine. Ampak tako so mi začeli odpirati en prostor, ki mi je bilo tako, wow, kada bi se mi nov svet odprl, res. Se spomnim, da sem v srednji šoli sem prebrala knjigo Dnevnik Ana Marije, se spomnim, koliko je v bistvu ta knjiga, pa je sem ena knjiga, ne? Ampak se spomnim, koliko mi je v bistvu nastavila, kako si želim, v tej knjigi sem našla odgovore, kako graditi odnos s fantom. Ta knjiga mi je v bistvu tako dala jasno podobo, kaj si jaz želim v svojem možu, kako želim z njim graditi. In jaz sem pač bila precej resna glede teh stvari. Jaz s fantom, ko sem se pogovarjala, sem pač mislim, ocenila, a je to dober za bodočega moža in očeta mojih otrok ali pač ne. Zdaj sem šla na kakšen sprehod, kdaj s kom, ampak tako, če ni imel te globine, da bi imel z mano dobre debate, pač se je hitro to končalo. Velikrat grejo najstnice, vsi si želijo uresniti to varnost in to, ampak velikrat rečejo, to bo pol čas kasnej, kako da ti nisi tega poslala v prihodnost, to bo že enkrat. Moj cilj je bil ne zapravljati časa z ljudmi, s katerimi ne bom gradila prihodnosti. Pač tako se mi je zdel škoda, da se nekomu podarjam moje misli, pa da z nekom razvijam nekaj, ki pol ne bo. A ne, za brez veze, če se pol ta zveza konča, ne. Ne bom jaz z nekom mu odkrivala mojih globin ali pa jih celo poglabljala, če ne bom z njim pol zgradila nekaj na tem, no. Pri kolikih letih tako razmišljala? Ja, ne vem. No, tako, ok, v višjih razredih srednje šole, no. Pač nisem bila take vrste punca, ki bi imela plehke odnose, no. Meni so bili globoki odnosi res vedno zelo pomembni. In se mi zdi, da me še zdaj vleče tja, kjer dobim en iskren in dober odnos ali pa dobre pogovore. Vidim, da me
samo taki površinski res me ne bogatijo. No. Kaj pa misliš, da odkot to izvira? Dejstvo je to, da smo se mi v naši družini veliko pogovarjali in tako je bil pogovor visok na lestvici prioritet. Pač po kosilu v nedeljo smo vedno obsedeli za več ur in se pač pogovarjali. Mislim, pogovor je bil in iskrenost je bila nekaj, kar ni bilo tabu tempernost. No? So bile kakšne teme, ki bi bilo dobro se več o njih pogovarjati, seveda, ampak se vsak dela po svojih najboljših močeh. To, da starši odpirajo teme, ki v resnici mulce zanimajo, se ti zdi ful pomembna investicija. To se mi zdi pa res pomemben. In se tudi jaz zdaj sprašujem, a bo meni ratal to vzpostaviti tudi pri mojih otrocih. Jaz kdaj, ko se uležem v poslo, jaz razmišljam, kaj se bomo naslednji dan pogovarjali za mizo. Kaj bom, ne vem, kaj bom unga vprašala, kaj sem danes sem spregledala, kam je un povedal to, ampak bi si želela iti, bi ga želela bolj vprašati, pa bi želela tako res eni taki... da tudi oni vejo, kaj delajo. Ne, da v bistvu kar vsi malo živimo drug mimo druzga. Po eni strani je to tako kar malo breme in se tako kdaj vprašam, zakaj ne morem biti bolj tako lahkotno okrog tega, pa bolj tako, ma ja, pa ne se zapre v sobo za ne, dve uri, pa ne se tam mula. Pač, ne vem, jaz ne sprejmem te. Mal še peva na fisko. Se pravi, kdaj si se poročila, pol si Montessori pedagogiko delala pri kokletih? V bistvu sem skupaj s faksom sem delala Montessori pedagogiko. K temu me je spodbudila mami, tako je rekla, da mi da podporo in finančno in tako, da se izdi fajn, da dobim dodatno znanje. No. V, mislim, da drugem letniku sem spoznala Klemna, pa se je ta pot mal prepletala in na neki točki sva prišla skupaj in v letu pa pol sva se potem poročila. Se mi zdi, da sva se oba najdla tako, ki sva vedla, da delava stvari zares. Jaz nisem, ko si me prej vprašal, če sem od vsega začetka vedla, da se želim mlada poročiti. Ja, ampak nisem si tako želela in delala na tem, da se bom čim prej poročila. Nisem pa imela problema s to mislijo, da bi se mlada poročila. Pač, ko sva se s Klemnom veliko pogovarjala, mi je bilo všeč, da je tak resen in da tako da res ne vzema najin odnos. No. In ko sva bila oba na isti valovni dolžini glede tega, najine vrednote so se poklople, imela sva res fajn pogovore, tako se mi zdi, da je bil lih prav različen od mene, da me je dopolnjeval v tistih stvareh, ki so meni mogoče manjkale. Tako da sem res ob njem najdla en tako varno zavetje, en tak stebr. Ene podobnosti so bile tudi z mojim bratom in z mojim očetom in sem rekla, to pa mora biti ta prava stvar pol. A ne, sem imela pač neke moške like v mojem življenju, ki so mi bili lahko za zgled in ki sem si želela jim iskati pač podobnega moža in sem vedela, da to ne bo slaba izbira pol. Potem pa otroci, drug za drugim, polčas si bila itak na porodniških v zadnjih 10 letih. Potem pa v bistvu ta zgodba, ki je povod za tvoje današnje pričevanje, je pa rojstvo Katarine, tvoje 5. hčerke. Prvi pregled pri ginekologini, ta Balorang pregled. Kaj se je takrat zgodil, pa kako je bilo to potem naprej? Se pravi, ja, otroci so prihajali tako v enem takem dvoletnem zaporedju drug za drugim. Moje nosečnosti so bile res lepe in neproblematične. Tudi moje zanositve so bile zelo tako neproblematične in hitre. In tako je bil to res, ni bila lih stvar, o kateri bi veliko razmišljala, oziroma tako sem se prepuščala božji volji, da pač, da je že prav tako, kot je. Je pa resno, da po 4. otroku so tako so rekla, ok, 5. ja, ne še, ampak tako, da je Bog malo ustal konje. Mislim, tako, se sva imela stvari midva v svojih rokah, ampak lih toliko sva dajala pa prostor Bogu, no, da sva rekla, lej, nisva midva pač gospodarja, ne, da je vse en ti tlele malo. In v bistvu je res, pol sem kar hiter zanosila in mi je bilo tako skor malo tako težko sprejeti to čist... nosečnost od vsega začetka. Ne? In tako zanimiv, da še takrat sem, me je bilo malo tako, mi je bilo hudo to povedati v službi, ko sem rekla, jo, pa me spet en let ne bo, ko delam v takem mehnem kolektivu. In mi je bilo težko, ko sem vedela, da če v mehnem kolektivu nekdo manjka, se to zelo pozna. In sem čutila tako to odgovornost do teh ljudi, ki jih vem, da jih bom spet pustila. Ne? Sem mogla tudi sprejeti to, da 5 je že kar velika številka. Sprašvala sem se, bom zmogla dati tako, a bom to zmogla, no? Prve tedne sem to sprejela in sem rekla, ok, pač mislim tako malo grdo, se nimam izbire, ampak tako, lej, sprejemam s polnimi rokami in zaupam, da bo ok. In pol pride prvi pregled, drugi ali tretji, vidi ginekologinja zelo veliko nuhalno svetlino. Ne?
Tako je bila tako očitna ta nuhalna svetlina, da je že njen molk povedal marsikaj. No. Je tako, sem videla, da je zelo očitno nekaj narobe. Ni bila tako mečkem povečena, ampak jo je videla čist na navadnem ultrazvoku. Tako, to je tako, kada bi me prestavil ven iz mojega telesa, tako, kada ne bi čist več vedela, tako, kdo sem jaz, tako, a to se ne mora meni dogajati, to se ne dogaja meni zdale. To se bom jutri razbudila, pa bo čist neki. Ampak tako, moje telo se je začelo kar tako trest, jaz sploh nisem mogla dojetno, res, to je težko opisati, koliko to telo močno doživlja, no? In psihično sploh nisem mogla čist dojeti te velike informacije. Pa sem šla takoj pač na nuhalno svetlino, ki je želela, da pač to potrdi nekdo, ki se res zna take stvari pogledati. To mi je v bistvu že takoj je rekla, ja, je to res. Jaz, glede na to, kako drži rokce, pa to sumam, da je trisomija 18, je pač zelo velika umrljivost, redko kdo sploh donosi otroka do konca, če pa že je pa nekak zelo kratka življenjska doba, ker je veliko enih zapletov, ne? In pri vsakmu gre malo drugač. Vi niste nič krivi, lahko se odločite, kukor se želite, tako nekak so šle njene besede. Ne? In jaz pač na uni mizi, ki sem jo poslušala, sem pač nočem, da bi bilo to res in želim si, da bi se končal, ampak jaz ne moram tega končati. Tako, jaz sem pač pomislila na to, a bi jaz lahko, a ne, jaz nisem mogla sprejeti tega, da moj otrok ni zdrav. Jaz nisem hotla, jaz nisem bila tako, ok, ja, sej bomo nekak. Ne, jaz sem hotla, da se to konča, ne. Ampak ob misli, da bi pa dejansko naredila nekaj tazga, se mi je pa uprl vse v mojem telesu, tako ne. Tega pa jaz pač ne moram. Dve poti pa za nobeno ne veš, ja, kako bo. Ja, točno to. Takrat sem pa prišla domov in nobeni nisi kos, v bistvu. Ne, nobeni nisem bila kos. In jaz pa res sama sebe nimam za nekoga, ki bi tako znala, ki bi vedela zase, jaz bom pa to zmogla, ali pa se jaz imam pa itak rada otroke, a ne, bom pa tudi tazga. Tako, jaz v tistem trenutku nisem sama sebe dojemala, da bom to zmogla. Ko sem prišla domov, mi je bilo, tako v veliko oporo mi je bil Klemen, no? On je bil zelo tak, sicer on je takoj šel gled statistiko, zelo tako tehnično se je tega lotil. Jaz enkrat nisem pogooglala, kaj pomeni trisomija 18. Jaz sem pač malo mi je Klemen tako povedal, ampak jaz nisem želela videti ne slikc, ne nič. Jaz sem pač rekla, ok, to je pač moja pot in se bo odvijala tako, kot se pač bo. In ne želim se ali strašiti ali razmišljati preveč o tem, kako bo in kaj vse bi se lahko zgodilo in tako. Sva pa v tistem dnevu sva pa poklicala duhovnika in sva prejela in sem jaz prejela bolniško maziljenje. V bistvu isti dan se je to vse zgodilo. In tako se spomnim tistega občutka, da sem takrat res tako rekla, ok, jaz nimam moči, da bom jaz to sama nosila, jaz se izročam tebi v roke, v tvoje naročje, da me neseš in me potolažeš, ker jaz sama tega ne morem sprejeti. Katja, kot človek, jaz to zavračam. Sprejemam to dejstvo, da se mi je to zgodil in se ti prepuščam. To je bila prav ena milost tega zakramenta, res. En tak mir sem začutila. Jaz sem pa takrat tudi napisala en mail skupini mamic, s katerimi smo se začele dobivati od mojega prve nenosečnosti rojstva. No? In smo bile tako povezane mame, ki nas je združevali velikega druženja v času skozi vse moje nosečnosti in smo velikega lepega preživele skupaj in je bila ena globlja povezanost z njimi. In sem jih takrat sem napisala, kaj se mi je zgodilo in jih prosila za molitveno podporo. In iz tem se je pol razširila in sem pol tudi sama pač napisala nekaj več o tem na širšo mailing listo večjega števila mamic, kjer je, ne vem, 500 plus mamic. In sem pol tam tudi prosila za molitev. Lep občutek je, ko veš, da velik ljudi za tebe moli. Tako, sej nisem sama o tem. Velik ljudi navija zame, v bistvu mi želi in moli zame, da bo, tako, če se pa zdaj ne bo zgodila tako Božja volja, tako, kaj je res zame najboljš, res sem zaupala, da bo najboljšno. Zmolili smo še tole devetdnevnico Božjega usmiljenja, kjer je res molitev usmerjena v to, če je Božja volja, se bo zdaj zgodil čudež, mislim, se bo zgodil čudež, kar prosimo, če ne, je tudi to potane. In jaz sem to mogla sprejeti, da ni nujno, da je zdaj čudež edina potane, da zdaj pa mora biti ozdravljenje. Jaz sem si želela in sem mogla sprejeti to, da
kar koli bo, tudi če bom mogla živeti z otrokom s posebnimi potrebami, bo to zame najboljš. Tudi če mi to v tem trenutku ni všeč ta ideja, tudi če se mi zdi, da je to veliko težja pot, vem, da je to prava pot zame. No. Tekom nosečnosti sem jaz skozi prepletal to zaupanje s tem, da sem potihem sem rekla, se tudi ko grozen, kaj izgovorim na glas, ampak sej, če zdaj umre, sej sem ga še vedno sprejela in mogoče me bo pa najmanj bolel, če zdaj umre v trebuhu, ki ga še ne poznam, pa v bistvu smo pol nekak, a ne, lahko živimo naprej s našo pot, tako kot smo prej živela. Ne. To so se mi prepletale misli od tega, od te skrajnosti do druge skrajnosti, da sem res se čist prepustila tej zgodbi, ne glede na to, kakšen bo izid. Ne. In mi je bilo tudi, tako sem nekako tudi rekla ljudem, ni treba molit nujno, mislim, ne za čudež molit, dajte molit, da bomo mi zmogli, karkoli že bo se zgodili, da bomo mi zmogli to sprejeti, no. In da bo to obrodile ene sadove, ki pa mi ne vemo, kakšni so. Daj mi ti povej tole, lej, korona je šok, ki smo ga vsi doživeli. Ja. Kako ta šok primerjaš s korono? Kjer je bil večji, kjer je bil manjši, kakšna je razlika med njima? Ob koroni sem doživljala eno tako zanimivo občutka, ki sem rekla, sej to pa že znam. To negotovost pa jaz že znam. Znaš po handlu. To mi je pa blizu in to pa piece of cake zdale za me. A res? Res. Aha. In mi tako ni, res mi ni bilo težko. Spet sem se malo tako prepustila in sem rekla, lej, če bomo pa doma, bomo doma. Dlje časa, ni me bilo strah, kaj jaz vem, da bo pa zdaj se kaj slabega, da bomo pa zdaj zboleli. Tako, tudi zaradi Katarine, a ne? Katarina spada med rizične skupine, zato ker ima bolj šibka pljuča in je tudi domov s porodnišnici sva šla s kisikom. Sicer zdaj je brez, ampak tako, spada med rizične skupine. Ampak tudi takrat, ko se je začela korona, to je bilo ravno po tem zimskem obdobju, a ne? In jaz sem se pač odločila, da mene ne bo strah, da bo Katarina zbolela vsakič, ko jo bo otrok s mrkavim nosom prijel v roke. Meni je bilo bolj vredno to, da jo prime, da jo pocrkla, da ji da ljubčka, pa, a ne, sej si grejo umit roke, ko pridejo domov. Ampak mi je bilo, tako sem si rekla, Bog, če si mi jo dal na svet, pa še ti poskrb za njo, da bo zdrava kukar in da bo na tem svetu to, kukar je namenjen. Če pa je namenjen ta prehlad, ki ga bo zdaj dobila od brata, je pa to tist prehlad. Meni se zdi tako, da je amplituda tega šoka različna zaradi trajnosti, ne? Ker če dobiš tazga otroka v roke, imaš cel življenje, tako se mi zdi pod vprašajem, pa ne veš, kaj bo pol, ko bo odrastel, če bo odrastel, pa tako naprej. Tako se mi zdi, da je ročnost tega šoka ful večja, ker pri koroni smo vsem mislili, ok, 14 dni, en mesec, zdaj mislimo mogoče 3-4 leta, ne vem, ne. Je vsem večja ročnost pri temu, aj to vpliva kaj? Pri Katarini sem na tak način preživela, da sem gledala vsak dan po sebi, oziroma ne preveč vnaprej. Tako, se delaš ene načrte vnaprej, ampak ne, jih ne zacementiraš nekam. Tako, niso ti tako, zdaj bomo pa čez 2 leti bomo, ampak v bistvu bolj tako na dnevni bazi, da se imamo fajn, da se imamo radi, da se pogovarjamo in da iz dneva v dan, da se imamo v redu. Ker jaz še vedno zdaj, če pomislim, kva bo s Katarino, me kar malo dol pritisne, ne, je velike ene negotovosti. In pri koroni se mi zdi, da je ravno to bilo uničujoče, ker so eni mislili, da bo po 14 dneh konc ali pa po 2 mesecih in so se natemperali na tiste 2 meseca in pol, ker ni bilo konc, niso imeli več kje iz kje črpati. Ne. Sej tudi jaz sem si želela, da bi bilo po 2 mesecih konc, bi si želela, da pač nas ne bi to tako močno zaznamoval, ampak jaz nekako nisem gledala več kaj en teden naprej. Ok, ta teden smo še doma, recimo, da računamo, da bomo drug teden tudi še doma. A pa ti drugače dolgoročno načrtovanje ceneš, pa je bila to obrambna drža, ali se ti to zdaj zdi prav v vsaki situaciji? Mislim, jaz načrtovanje zelo visok cenam. Jaz vsako leto naredim drugač, a ne, tako, moj plan, tako, kakšna si želim biti, kakšna, tako, bolj to je, kakšen človek si je želim biti in kaj si želim postati, sej tudi to, kaj se želim naučiti, kaj si želim doživeti. Ja, ampak bolj tako kot ene usmeritve, kot ene smernice, da vem, kaj delati vsak dan, zato da mogoče nekega dne je to pol posledica. Ne, da imam preveč nek cilj v ospredju v mojih mislih. Aha, tako, da ti puščaš še zmeram ta vsakodnevni, ne, ples. Tako, take točno to. Si delaš, ne? Ampak meni ampak je to, kaj vpliva zdaj, le, Katarina? A na to, da sem dnevno... A si še zmeram tudi po Katarini delala take načrte letne? Kaj hočeš biti, doživeti, pa to, ali si
to nehala zdaj delati s Katarino? Ne, jaz sem to vsako leto imam pač en tak zvezek, v katerega napišem moj najprej polletni plan, pa nekak celoletni plan. S tem, da se je Katarina rodila, je zgledal malo drugače, ne. Je zelo veliko stvari, mi je bilo, sem videla, da mi je bilo malo težko zapisati, se mi zdi, da sem mogla malo stvari odžalvati. No? 1. januar, ki je bila Katarina stara 3 mesece, mi je bilo najtežji, zato ker nisem še sprejela tega, da lahko Katarina, ne vem, čez 2 mesece umre ali pa čez pol leta ali pa jutri. In res nisem vedela, na kjere temelje ne zdaj jaz postavim moje načrte. In v bistvu sem šla pol čist na take, da se bomo imeli lepo, da se bomo vsak dan malo pohecali. V bistvu sem si zastavila polletni načrt, ki je temeljil na dnevnih rutinah. In to mi je nekak dal eno tako bilko opore, da sem vedela, kjere stvari mene vsak dan, pač molitev je tudi ena izmed njih, ne, mi pomagajo se nastaviti, naštelati. In če bo vsak dan lep, bo tudi celih pol leta ali pa cel let bo dobro izpadel, ne. Ja, peva, mogoče vsem malo nazaj na številke. Koliko je zdaj Katarina stara, kako je zdaj z njo? V kakšni situaciji se sploh zdaj? Katarina se je rodila 18 dni čez rok. V bistvu v nosečnosti potekala precej. Pol, ko sem jaz to enkrat sprejela, smo se imeli lepo, no. Tako, jaz sem nekak odložila to breme, kaj vse bo in kaj vse se lahko zgodi. In sem nekak iz dneva v dan smo se imeli mi v redu. In tako, lepo mi je bilo, ko smo se veliko z otroki o tem pogovarjali, veliko enih pogovorov je bilo tudi tako o smrti, o tem, kaj je namen življenja Katarine in tako, zelo tako fajn pogovor smo imeli v družini. Veliko smo bili za tiste dolgourne družinske pogovore, ki so bile tvoj goreči garam iz tvoje družine. Ne? Ja, ampak je pa tistih 18 dni je bilo pa malo dolgih, no. Ker sem videla, da za otroke je bilo to tako malo breme, ki so ga prej ni noben zelo čutil, tistih 18 dni je bilo pa predvsem zato, ker so vsi jih sprašvali, aj že rodila mami. En od mojih otrok je kar rdeč prihajal iz šole in je hodil v šolo, kar malo tako rdeč, ker je bil pod takim pritiskom, kaj se bo zdaj zgodala. Ne? Čeprav se mi zdi, da sem jaz bila mirna in vsi smo tako z enim takim mirom pričakvali rojstvo. No? Pol je še en zunanji obrat smo naredili, ko se je Katarina obrnila na Rito in tako. Je bilo vse sorte tistih 18 dni. No? In na koncu so mi sprožali porod. No? Ko sem jo rodila, jo je Klemen takoj krstil, ni čist takoj zadihala, no pol v bistvu je počas se je začela pol postavljati, se jo dal pol, sem jo odnesel stran in jaz sem bila pol tam sama v uni sobi in to je bil res en tak tako težek dan, no, mislim, človek bi si rekel, lahko si najbolj srečna na svetu, ko se je rodila pa je živa, ampak meni se je toliko enih čustev takrat zgrinjali name, da v bistvu nisem čist vedela, spoh, kva, ona je zdaj živa in nimam je pri seb, jaz bi jo rada imela pri seb, to je moj otrok, mislim, dejte mi jo nazaj, tako toliko enih teh materinskih čustev se je takrat v meni prebujala, ne, takoj sva poklicala pač moje starše, da so pripeljali najne otroke, da so jo lahko videli in to sem bila zelo hvaležna, no, da smo jo na koncu spoznali in da sem si rekla, le, tudi če samo en dan živi, smo jo spoznali, smo jo pocartali in zato sem lahko hvaležna. Ne. Za naprej bomo pa videla. Ne. In pa je v bistvu Katarini kazali zelo v redu, no, tako celo se je malo dojila pri meni, kar je zelo nenavadno za otroke s takim sindromom. V obraz je bila tak lep dojenček, v bistvu malo teh posebnosti se je videla, ampak tako je bila moja. No. Kljub temu, da sem v njej videla, da je malo drugačna, je bila ena moja punca, ki sem jo želela stisniti k seb in sem jo želela podojiti in poskrbeti za njo. Skozi je bila tam priključena na to, koliko ima kisika in tako kisik je bil od vsega začetka malo problematičen. Mislim, počas se je začel slabšati in so ugotovili, da nima prehodnega črevesja, zato je sledila pač operacija v Ljubljani. Jaz sem rodila na Jesenicah, tako da so jo odpeljali tja. Res je težko, mi je bilo težko videti Katarino, kako peša. No. Sem se rekla, lej, to je lahko zdaj konca. Ne. In ko so jo odpeljali stran v uni komori, ki je bila toliko nemočna in toliko šipka tam noter, res, jaz sem res imela občutek, da se mi srce trga na pol, ko sem jo odpeljala stran. In pa me je Klemen prišel iskati, da je še naj odpeljal tja. In to je bilo res toliko čustveno nabito poln dan, v bistvu si čist si nemočeno. In zelo negotovo je, kaj bo z njo tam, kaj bo jo ugotovil. Skor zagotovo je bila operacija,
ki pa nismo vedeli, kakšen bo izid. In v bistvu so jo tam sprejeli, tako je kar malo ganljivo videti, kako v bistvu v pol ure, ko so ugotovili, kaj na robe, so bili oni pripravljeni in so jo tam midva svoje pospremila tja do operacijske. In to je ganljiv trenutek, ko ti izročiš svojega otroka, ko vidiš, da komi diha še, da je čist bogi in švoh, ga izročiš v roke enim neznancem, ki jo z nasmehom pospremijo in so jo pripravljeni na ment, ne, 2-3 ure, kukor je pač že trajala operacija, zato, da so jo pač ugotovili, kaj narobe in pač poštima. Še ful jih je bilo, ne? Ful jih je bilo, ne, enih 10 je tam stal, ko smo mi dva v bistvu jo zapeljala v tisti posteljci noter. In to je tako velik enega joka, no, tako ene stiske, ene... Tako, ne vem, kaj bi takrat brez Klemna, no, ker sem v bistvu tam, se spomnim, sem si mislila, joj, 3 dni po porodu, jaz tle hodim po Ljubljani, pa gre, pa hodva od avta, pa do pediatrične, pa tako, no. Ampak res so lepo poskrbeli za njo, no, mi da so šla pol takrat domov, mi je bilo tudi lepo malo biti z mojimi otroki, so mi malo pomagali pozabiti to, da sem v bistvu lih rodila in da nimam mojega otroka pri sebi. Tako smo se spomnili, smo sedeli na kauču in smo se stiskali in bili hvaležni, da imamo drug drugega in da pogrešamo Katarino in tako, res je bilo to eno tako zelo milostno obdobje. No. Pol se je izkazal, da ima Katarina v bistvu zelo tak manjši zaplet, da so ji samo pač predrli neko prepreko v črevesju in v bistvu lahko zdaj normalno odvaja blato in tako. Ampak je pa to pomenil 2 meseca, en mesec mislim, da so bili vse skupaj na pediatrični, en teden pa pol na intenzivni, pa sem se pa jaz tja k nej preselila in spala tam pri nej, bila v bistvu cele dneve pri nej. In to je bilo tako, ona je takrat zelo nazadvala v teži, dobila je v bistvu cevko v usta, po kateri so jo začeli pol počasi hraniti, dobila je kisik in ni zgledal dober s tem, kako diha. No. Tako v bistvu je bila zelo švoh in se je zelo, zelo počas postavljala na noge. Naporno je bilo tisto obdobje, vsak dan sva se vozila tja. Se spomnim sem enkrat, so celo dovolili, da so mečkan prišli sorojenci pokukati na intenzivno in sva tako, v bistvu sva se izmenjavala s Klemnoma, ne. In sem jaz čakala v kombiju, v dežju, tist november je tok lil, da ne vem, če je že kakšen november tok dežval. In sem se prav spomnila, da sem pisala mail mojim tem mamicam in tako, ko sem imela občutek, da ne zmorem več, no. Tako, da sem preveč utrujena, čustveno, psihično, da mi je to pretežko, da ne morem iz tega nositi več. In zanimiv mi je, ker nikoli strožnega venca prej nisem, ni mi bil blizu, no. In ker eno tako stvar doživiš, tudi rožni venc sem tako malo drugač začela doživljati, ker tam veliko govori o, a ne, sploh žalostni del, ki je trpel, a ne, Marija je rekla da in je sprejela to nosečnost, a ne, toliko enih usporednic sem videla in z Marijo, ki je sprejela, to pa ni vedela, kaj čaka, velike ene negotovosti je imela, ki je bilo meni težko, sem je zdel, da ne zmorem več, a ne, je konc koncu tudi Jezus je padel pod križem in on je prosil, da gre ta kelih mimo njega in še vedno je na konc zaključil, ne moja, ampak tvoja volja ne se zgodi. In to je bilo meni res eno tako zagotovilo, da bo vse ok. Tudi, če mi je zdaj težko, mi je bilo veliko oporo, da sem čutila eno podporo drugih mamic. To je res tak neopisljiv občutek, ko sem imela nekomu napisati, težko mi je, dejte prosim mol zame, ker se mi zdi, da ne moram več. In val podpore, ki jo dobiš nazaj, te res postavi na noge. Ker sem začutila, da so z mano, da me podpirajo, tudi neverne so mi pa pošilje, so mi pa držale pesti zame. Pa. In tako sem bila enak za to hvaležna, kot pa za molitve, no, tako hočem reči. To je mi ta investicija v ta krog mamic, si jo prej razumela, da se ti bo tako kdaj utegnila povrnt, kako doživljaš to, da imamo še odnose poleg službe pa familije? Seveda nisem vedela, kakšna velika opora je to lahko. To verjameš šele pol, ko to doživiš. No. Ta podpora, ko si ti sprejet tako si in da lahko deliš z nekom vse v bistvu in pomisleke in strahove in bolečine, to je nekaj nenadomestljivega. No. Kaj ti je to lahko dal, kar ti družina ne bi mogla?
se pravi, Klemen je bil v istem kot jaz, ne? In v tistem trenutku sem videla, da morava nekak malo vsak po svoje kakšne stvari tudi prežvečati, ne? in predelati. Vsi, ki smo bili čustveno tako močno upleteni, takrat jaz se nisem mogla na enak način nasloniti na njih, kot pa sem se lahko naslonila na nekoga, ki ni v to tako močno upleten, kot sem jaz. In imajo neko drug pogled, bolj oddaljen pogled, ki me lahko bodri, ki me lahko postavi po konc. V bistvu ne moreš plezati po še eni mehki tahi osebi, ja. Ki je tudi takrat čist ranjena. Ja. Plezaš lahko po enih malo bolj trdih, ker niso tako notne. Tako. Pa v bistvu mi je bil Klemen kot opora zelo dragocena. Ne? Ampak res ni isto, se mi zdi, da tudi ženske, prav konkretno pač povezava teh mam, a ne? Klemen ni mama, on ne more vedeti, kaj jaz doživljam. In moja mami je bila skoraj v istem, kaj jaz, če ni še celo malo bolj trpela, kaj jaz. A ne? Ena mama, ki ima pa lihtko otroke in me pozna, se mi pa zdi, da lahko me tok razume na enem takem nivoju, ko me noben drug ne more razumeti. Ona je ravno tako rodila svoje otroke in čeprav so njeni zdravi, manj mogoče nek ta domet, kva ta čustva res pomenijo. In je neko razumevanje na enem drugem nivoju, no, res. Ma kdaj povej zdaj po toliko časa, koliko je zdaj Katarina stara? Zdaj bo slabo leto pa polno. Kako doživljaš? A je ona bila goreči grm v tem, da te je pelala nekam, kjer si sploh nisi mislila, da boš. A je to nekaj lepega, kamor te je pelala, ali je to še zmer nekaj težkega? Ej, zdaj lahko iskreno rečem, da je to nekaj res lepega, kar se nam je zgodilo. Evo, nisem si mislila, da bom to lahko kdaj rekla, res. Že po toliko malo časa v resnici, ne? Mislim, po toliko malo časa. Ali pa ne, jaz ne vem, jaz občudujem, se mi zdi, da ene mame lahko res sprejmejo otroka s posebnimi potrebami. Tako, se mi zdi, da sem jaz kar dolgo pot hodila, da sem lahko to res sprejela v polnosti. A ne? Ker zanimivo je, kako sem jaz dvojno doživljala tiste občutke, ki se je ona rodila. A ne? V bistvu je to eno zelo pogumno dejanje, da ti lahko nekoga res ljubiš, s tem, da veš, da ga lahko v naslednjem trenutku zgubiš. In jaz sem se mogla malo opogumiti o tem. Se mi zdi, da nisem čisto v polnosti se prepustila tej ljubezni v prvih mesecih njenega življenja. Tako mi je bilo, skoraj malo sem jo držala na distanci, da se ne bi preveč navezala, ker sem mislila, da mi bo tako lažje. V smislu, če se je poslabša, če umre, me ne bo toliko bolela. Ne? Se zdaj razumem, ja, to je čist človeško, pa tako. Ampak se mi zdi, da sem mogla eno pot prehoditi, da sem si upala jo res imeti brezpogojno radano. Tako, brez nekih omejitev, brez nekih strahov in da sem se pač vrgla v to s tem, da sem vedela, da še vedno danes vem, da lahko jutri umre. Ne? Ampak tam nekje par enemu letu je kardiolog rekel, okej, ker do takrat je vsakič rekel, ja, zdaj se res zna poslabšati, ne? Ker fora je bila v tem, ona ima zelo veliko lukenca v srčku, a ne? In to je v bistvu pri nje tista glavna stvar, zaradi katerega tudi v bistvu ne dobiva dovolj kisika in tako. Zaradi srca polna enih stvari ne funkcionira tako pri nje, kot bi morali. In to njeno srce je v bistvu zelo, se pravi, večja kot je postajala, bolj je bilo verjetno, da se ji poslabša, ker več krvi mora pumpati, a ne, večja kot je ona bila. In tako na vsake 2 ali 3 mesece je rekel, zdaj se zna, ne, mislim, zdaj kar dober, nekak ta tlak je enak na obeh straneh, ampak se pa zna zdaj poslabšati. No, ampak ne vemo, sej nikoli mi niso tako bili zelo črnogledi, ampak sem tako zelo realni, a ne. Kukor so oni verjeli glede na svoje, ali pa kukor je on videl glede na svoje, glede na ultrazvok, glede na svoje znanje, ki ga je on imel. Nekje tam par enemu letu je pa rekel, okej, nič se ji ne slabša, srce je kar stabilno, tako da, če se je do te točke ona nekak prilezla, bo pa mogoče tako še 1,5 leta. In takrat sem jaz čutila, kada sem odložila eno breme, ni mi treba razmišljati zdaj iz danes na jutr, ampak se lahko malo sprostim v tem. In takrat sem tudi sprejela, da me v službi ne pričakujejo, da pridem jutr nazaj. Sprejela sem to, da je moje mesto ob Katarini in da je to moje poslanstvo, da zdaj skrbim za njo tok časa, kakor bo pač živela. Ne. Še vedno je njena življenjska doba, v bistvu je daljša kot od
veliko otrok s tako diagnozo, ampak obeti so še vedno slabe. Ampak zanimivo mi je, tako, da mi to ni več v breme zdaj. Zdaj mi je to tako res sprejemam, tako kot je. In smo se navadili živeti z enimi posebnostmi, ki jih Katarina ima, se pravi, ona se hrani pač po cevki, zdaj ima skozi nos ima cevko, res sem hvaležna, ker lahko sama diha, tako da nam ni treba kisika sabo okrog nositi. Tle so tudi zdravniki z nama zelo fajn sodelovali, da smo nekako najdeli pravo kombinacijo zdravil, da ji prebava v redu deluje. Skratka, navadili smo se na tiste posebnosti, ki jih ona ima in zdaj v bistvu živimo precej normalno in lepo in kot ena normalna družina, si upam reči. S tem, da imamo pač Katarino, ki je v bistvu naša, ne vem, vsi jo zelo radi pocrklajo in res jo imajo radi in je ena posebna punca naša, no, ki je v bistvu izven vseh meril. Ona ne raste tako, kot drugi rastejo, ona se razvija. Do nje nimam nobenih pričakovanj in tega me je malo ona naučila. No. Kaj pomeni ljubiti brez nekih pričakovanj, brez tega, kaj ona more biti, kako ona more rast, kako se more razvijati, ampak da jo imam rada samo zato, ker tam je. Od januarja naprej sem se vključila v skupino Fiat, to je ta 90-dnevni program, intenzivni program pred veliko nočjo, kjer je malo več prebiranja svetega pisma, malo več molitve in tako. In sem res dobila tak uvid, da je ta brezpogojna ljubezen, je jaz prej nisem zares poznala, ne? In če jaz te brezpogojne ljubezni nisem poznala, jaz nisem mogla v polnosti dojeti, da me ima Bog brezpogojno rad. Ker tako me ima Bog rad. Tako, kot jaz znam imeti zdaj rada Katarino in prej verjetno nobenega nisem znala imeti, ker jaz sem imela polno pa pričakovan do Klemna, pa more pospraviti kuhno zvečer, pa more lahko naštevam, ne? In sem imela vedno neke pogoje. In do vseh drugih otrok, pa moreš to, pa more biti to, pa jaz sem vzgojiteljca, pa on more biti tako vzgojen, pa tako. Toliko enih pričakovanj, vse sem jih imela rada, ampak tako veliko je bilo v ozadju enih stvari, ki sem si želela, da bojo taki, pa taki, pa taki. V Katarini sem pa jaz prvič tako začutila to božjo ljubezen, ki prej nisem imela jezika za njo, nisem imela tega izkustva. Sej to mi pol uide, kdaj je ta občutek, ne? Se mi zdi, da je to neka stvar, ki je pride tako malo, ki pride mimo grede, da jo začutiš, tista ljubezen, da se ti ni treba ne truditi, niti treba biti tak, niti treba biti tok težek, tok velik, da te ima Bog rad, ampak te ima preprosto rad. Tako, ko imam jaz zdaj lahko rada Katarino, pa prej nisem vedela, da imam lahko tako rada nekoga. No. Če narediva zdaj finančno bilanco vsega skupi, finančno v narekovajih, ne? Kaj so odhodki, kaj moraš plačevati za to, da je Katarina z vami, pa kaj dobivaš? Jaz sem v bistvu ob njej, takrat, ko sem sprejela, da je moje poslanstvo, ob njej sem nehala čutiti, da sem ob njej nekaj izgubila. No. Do takrat sem pa jaz imela občutek, da nekaj izgubljam, da moj otroc, da ne bomo, pač vse sorte misli so me v bistvu preganjale. No. Ampak, ko sem nekako res to sprejela, da je moje mesto ob njej, sem nehala čutiti, da sem nekaj izgubila. Mal me je pomirjala misel, da sem bila pomirjena s tem, kako sem živela, da sva imela midva s Klemnom lep odnos, da sva v bistvu, da je Katarina res plod čiste ljubezni, brezpogojne, ki je nastala pod zakramentom zakona, ne? In sem si rekla tako, pismo Bog pa res ne dela napaka, ne? Mislim, tako, ni ona zdaj napaka v sistemu. Če je kdo vdahnul življenje, je bil to Bog in on se ni zmotil pri tem. On je vedel, da hoče njo narest. Ena zdravnica je rekla, ja, kdaj se nam taki otroci izmuznejo, ne? Tako sem velikrat se spomnil na te besede ali pa tako je rekel en zdravnik, da njeno življenje ne bo imelo nobene kvalitete, ne? To je težko razumeti. Tle rabimo drugi jezik skor, da to razumeš. V medicinskem kontekstu najbrž res ne. V medicinskem kontekstu je ona, mislim, čist, zakaj bi ona sploh bila na tem svetu, a ne? A veš, meni je bila vedno zelo všeč, smo pri MPP-u smo pel pesem, psalem 139. Skal si me v telesu matere in pisal knjigo, kakšen bo vsak moj dan. Začne se pa tako, še preden sem se rodil, si videl, kakšen bo moj obraz, roke, srce. Meni se je ta pesem se mi je večkrat pela, no, tako, on je vedel, da bo, mislim, tako, in to mi je dajalo eno tako
mir, en tak mir, da s Katarino nisem nič zgubila, da je ona v bistvu moja dodana vrednost, tudi v luči večnega življenja. Ne? Njena smrt je breme samo nam, ko smo na zemlji. Ne? S tem sem si nekako lažje osmislila to trpljenje. No? Mislim, trpljenje. Tako težko mi je reči to besedo, ker ljudje res eni tako res trpijo. Ne? Hude grozote se dogajajo po tem svetu. Ampak v tistem trenutku sem jaz doživljala, je bil to tudi, je bilo eno trpljenje. No? Bolečina je, ne? Bolečina je bila, tako. In mi je to zelo pomagalo smisliti trpljenje, ta misel na to, da nismo sam za to življenje. Da tudi, če imam jaz zdaj ene načrte, kaj vse bi, je konc koncu to čist nepomemben. To, da je meni fajn, da sem jaz srečna, da mi je lepo in lahko v življenju, to me ne bo za niti milimeter približal Bogu in temu, da se uspnem po eni stopnički više v nebesa, če uporabim to prispodobo. In me je zelo nagovoril v tem času, ko sem bila na pediatrični, ko sem imela veliko časa in sem poslušala Marka Rupnika, ki me je zelo nagovarjal v teh dejanjih ljubezni. Ne? Naša dejanja, ki so narejena iz ljubezni, te prestavljajo v večnost. Ne? In sem si rekla, lej, če jaz zdaj sedim tle ob Katarini in skrbim za njo in delam to iz ljubezni, ne iz ene muke ali pa ne iz ene, joj, pa kva mi je tega treba, pa tako, to mene zdaj predstavlja, tako vsako dejanje, ki ga naredim, ki mi je težko in ga lahko naredim iz ljubezni, me predstavlja v večnost in je Bog je z mano v tem. A ne? Takrat mi je bila to, so mi bila to dejanja pri Katarini, ko sem tam sedela ob nej, pa mi je bilo težko. Danes mi je pa to, ko kuham kosilo, pa mi je bedno pol posodo pomit, pa si rečem, naj tudi to lahko naredim iz ljubezni. To paradigmo si prenesla še na druga dejanja. Ne? Res. Kako bi opisala zdaj, če se spomniš sebe? Pred 3 leti, ko še nisi vedela za njeno diagnozo, pa zdaj le. Pač veliko več razmišljam o smrti, to je dejstvo, kot pred 3 leti. No? Tako se mi zdi, da pred 3 leti si nisem upala tako zelo razmišljati o smrti, sem se je malo izogibala, me je bilo strah tega, kar gre skupaj s tem, da me je bilo strah v bistvu kjerekoli preizkušnje. Sem izdel, tako Bog sem, v bistvu sem molila za to, sem tako, Bog, prosim, daj nas obvaruj vsega hudega. Prosim, sem, če me imaš rad, me pa že ne boš, mi že ne boš na kopu kakšne nesreče ali pa... In zanimiv, kako se mi je ta pogled spremenil zdaj, no. Da v bistvu se me je lih preko te težke izkušnje, se me je Bog dotaknil. Tako življenje doživljam bolj, tako sem ga doživela bolj v kontrastih, a ne, ker si toliko blizu smrti, ima v bistvu tudi življenje veliko, tako ga bolj čutam, kot več okusama. Tako, ko ima, ne vem, čokoladama po čipsu, je bolj sladka, ne? Ko smo spremljali Katarino, sem tako se veliko bolj zavedala vsega življenja, ki pa je bil okrog mene, no. Ja, bi lahko rekla, da si zdaj bolj pogumna. A si že opazila pri sebi, da si okay zdaj upaš iti, kar prej nisi upala? Mislim, definitivno si nisem mislila, da sem zmožna to preživeti, no. Jaz sem, če bi me to vprašal pred 3 leti, bi si mislila, ne, če se mi bo to zgodilo, bom jaz kar umrla. Jaz sem tako, to jaz nam zmogla. Sem si tako rečem pismo, zase za to pa hodimo k maš in gledamo tam in dajemo na oltar in gledamo to darovanje. Vsako nedeljo vadimo, kako bomo mi, ki nas karkoli doleti, kako bomo znali v bistvu to narediti pol z gospodoma. Ne? Sej ti lahko lihtko preživiš eno preizkušnjo brez Boga. Ne? Sem, koliko pa ti se obogatiš ob tem, se mi pa zdi, si rečem, vse ono iskanje, ki sem ga imela prej, ki sem brala, ki sem poslušala podcaste, a ne, pa sem se duhovno, mislim, tako duhovno razmišljala, pa imela razne pogovore, pa so mi bili v izziv taka težka vprašanja. Je prišlo šele zdaj, tako zares sem lahko to začela živeti. Prej sem o tem govorila, zdaj sem pa mogla to, ajde, zdaj pa da vidimo, koliko si tike od tega odnesla. Zdaj pa to daj v prakso. Pa na nek način se bomo vsi s tem soočali in si pač en del te šole že malo prej naredila. Ne? Ja. A ne, koliko sem jaz pogumna? Jaz nisem kaj dost pogumna. Sam zdaj vem, da nisem sama v tem. Zdaj imam bolj ta občutek, lej, tako on je res z mano in on mi pomaga, ljudje lahko molijo zate, to izkustvo je tudi nekaj, kar ga prej nisem imela, da lahko drugi ljudje molijo zate in te tudi to opogumi in ti da moči. In to so ene milosti, ki jih
o katerih lahko govoriš, ne moreš pa zares vedeti, o čem govoriš, dokler jih ne doživiš. Če bi bil en od poslušalcev, poslušalk, da se mu čez teden, mesec, leto zgodi kaj tazga, se mu bo svet sesul vsaj za nekaj časa, zdaj, ko ti gledaš za nazaj, a greš kamor hočeš ali greš kamor nočeš. Jaz ne bi bila jaz, če ne bi delala stvari tako, da grem tja, kamor hočem. To sem zdaj tako zapletla, ampak če kakšen dan delam stvari tako, da se mi zdi, da ne grejo v pravo smer, jih želim spremeniti. Res se mi zdi, da pri tem pomaga, da v bistvu delam malo tako tak en egzamen ali pa refleksijo za nazaj, da vidim, a sem zadovoljna s tem, tako, a se mi zdi, da sledim tudi Božjemu klicu, a sledim temu, kakršna jaz želim biti, ali ne. In če ne, pol očitno moram nekaj spremeniti. Tako, meni je zelo v izziv taki življenjski triki, kako si stvari olajša. Tako vem tudi, da jaz kot sama, jaz nisem dost močna, da nam jedla čokolade. Jaz je pač rajš ne kupam, ne. To je en tak življenjski trik, ki si rečem, ja, lahko si rečem, jaz nočem jesti čokolade, ali pa preprosto pač ne kupam, ne. In sploh te možnosti ni. In podoben je na drugih področjih v življenju. Če preveč časa preživim na socialnih omrežjih, pol pač moram razmisliti, da je to za zbrisati. Ne? Ali pa, ne vem, a sem jaz tak človek, da zmorem biti samo 15 minut gor, ali sem tak človek, da je boljš, da si zbrišam to stvar. Kar se pa tiče tako malo bolj oddaljenega pogleda, če grem tja, kamor hočem, jaz sem pomirjena s tem, kako živimo in kakšne odločitve sem sprejela v preteklosti in zato sem tako tudi v molitvi jaz vem, da me Bog usmerja tja, kamor je prav, da grem. Kaj bi rekla zdaj o tej poti za nazaj? Si si kdaj predstavila, da boš na tok lepi poti, na tok zanimivi poti, na tok težki poti? Jaz sem si mislila, da bo veliko težji. V bistvu, ko se spomnim, ko sem zvedla za recimo Katarinino diagnozo, sem si mislila res grozen, to je pa res nekaj grozenga in nekaj, česar si pa nobeno življenju ne želi, da se mu zgodi. Ampak zdaj, tako ko pogledam, na dnevni bazi nikoli ni bilo tako res grozno, tako večina dni je res lepih in ko sem vzela vsak dan po sebi, sem ga lahko nesla, no? Ni bilo pretežko. Prav na lepi poti, če jo po kosih jemlješ. Res, mene to me je zelo rešvalno, da sem v bistvu, da sem tist dan pač izročila Bogu in ga nekako vzela za svojega. Danes je Katarina živa, danes je Katarina v redu in danes se imamo lahko lepo in danes se lahko pogovarjamo in danes se lahko opravičimo, če se kaj skregamo in danes lahko plešemo in tako. Za konc hvala, ker si nam vsem zgled, kako hendlat s to negotovostjo, ki jo je prinesla korona in vse druge stvari, ki se nam dogajajo v naših življenjih. A lahko sem še nekaj povem. Ta skupina mamic, ki sem jo že prej omenjala, ne? Še vedno se dobivamo enkrat na mesec. In veliko ljudi, ki je zame molil, me sprašujejo, kako smo zdaj in sem jim še vedno tako mi je lepo slišati, kako se jih je ta zgodba dotaknila. Ne? Mi je to lepo in mi je lepo govoriti o Katarini. Ampak mi je pa tudi zelo dragoceno, da imam pa skupino ljudi, s katerimi pa lahko govorim tudi o drugih stvarih. Ker jaz nisem samo mama Katarini, ampak sem mama še s 4 drugim otrokom in sem tudi žena in sem ženska in me zanimajo tudi druga področja in se želim tako tudi pogovarjati o drugih stvarih. In v tej skupini, ki me poznajo, ko so šle z mano čez to pot, je tudi prostor zdaj nastal za te stvari. Da lahko v bistvu sem jaz spet, mislim, da sem normalna mami, 5 otrokom, ena imam posebne potrebe in živim lahko normalno in govorim lahko o tem, kaj sem skuhala včer za kosilo in lahko govorim o tem, kjer sesavc sem videla včer, pa mi je ful všeč ali pa lahko govorim, kaj me je včer, kakšne bolj globoke stvari, kaj sva s Klemnom imela in, ne vem, zanimivo debato ali pa tako, da sem še vedno jaz en človek, ki si želim odkrivati naprej ene globine in se ne vrteti skos okrog samo Katarine, a ne? Zdaj s tem nočem reči, da se nočemo Katarini pogovarjati. Jaz se rada vračam v to zgodbo, mi je tako težko, pa eni strani id vedno toliko v globino, ker res dam celo sebe, ko grem nazaj v te občutke in tudi rada ljudem odgovorim nepovršinsko, če se le da in če je čas in kraj temu primeren, ampak tako, lepo mi je biti obdana z ljudmi, ki me spremljajo naprej od tega, no.
Ki te vidijo celo, ne? Ki me vidijo, samo v eni ja, funkciji. Ja, ja, in so me poznali tudi pred Katarino in me zdaj sprejemajo tako, ko sem in so z mano na tej poti še naprej. V naslednjih preizkušnjah, ki se bodo komor, ki se bodo, še me, mislim, jaz sem še mlada, meni se še marskaj lahko zgodi, ne? In drugim tudi, ne? In smo skupaj na tej poti. In to je res zelo lep občutek, no? Ej, okay, ja, hvala. Hvala res za to pričevanje. Hvala tebi, Matej. Fajn se je bilo s tabo pogovarjati.